Evo, sem doma. Sebi že čas. Samo v Ameriki tudi super. Super že, sem doma, je pa najlepši. Slovenija je zakon. Sem pa tudi vesel, da mi ratel čez lužo. No, pa sem pa tudi jaz vesel. No, sam da sva oba zadovoljna. Ker se radi pogovarjamo. Mobilna telefonija že od 2 evrov na mesec. Najnovejši telefoni že od 1 evra in pol na mesec. Pa mami kaj poklič. Pa babi. Telemach.